prehajamo na 13. točko, pobude in vprašanje članov občinskega sveta občine Vrhnika. Najprej odpiram prijavo na odgovore iz prejšnjih sej. Če se zadovoljili, prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Gospod David Kastelic, prosim. Hvala lepa. Mi z odgovorom direktorja Zica nismo čist zadovoljni. No? Zdaj, že to, da je odgovoril, da težko odgovarja na zastavljena vprašanja, ker da postopek strani nadzornega odbora še traja, je malo smešano, ne? Ker je bilo tam zapisano rok izvedbe takoj. Tak da, pa greva kar po točkah, no, da bom bolj jasen. No. Za prvo vprašanje oziroma njihov odgovor je, nadzorni odbor je takrat zahteval, da se beleži prihode in odhode tako, da iz njih mogoče videti dejanske prihode in dejanske odhode. In da oni, ko pravčujejo in da do zdaj niso naredili nič, da bi izpolnili priporočila nadzornega odbora, je po našem mnenju zelo neodgovorno. No. Kot direktor bi mogel on takoj prevzeti odgovornost in če je nadzorni odbor zapisal, da naj se zadeva izvrši takoj, to pomeni takoj, ne pa čez dve letno. Zdaj pozivam direktorja, da do druge seje poroča, kako bo izvedel to poročilo, to priporočilo. In je, še enkrat ga opomnim, da je on direktor za to, da te pač te težave rešuje. No. Za tretje vprašanje, seznam tistih člankov v našem časopisu ni predložen. Menimo, da direktor je ravnal neodgovorno, ker ni v celoti odgovoril na vprašanje, ker ni priložil seznama naročenih člankov. Tako da ga pozivam, da nam to čim prej pošle. Za peto vprašanje tudi nismo dobili čist popolnega odgovora. No. Glede racionalizacije bi bil pravi odgovor, če bi se držali tudi na drugih področjih. A ne? Zdaj, uradna stran Zica je njena spletna stran. Če bi en želel dokumente dobiti, bi jih mogel dobiti na tej strani, to pomeni od Zica. Ne bo pa zdaj šel na vizit Vrhniko. Mislim, tukaj je malo narodno. No. Pozivamo tudi, no, da se te dokumente, ki se nanašajo na delovanje samega Zica, kot zavoda, torej objavlja na tej strani, njihovi spletni strani Zic, ne pa na vizit Vrhnika. Lahko pa na obeh. No. Zdaj, šesta točka je... ja, zdaj, to je zelo obsežna tema. Vsem bi jo rad zaključil, no, poslal bom tudi vprašanje, no, na mail, ampak bi vsem rad to prebral. No. Aha, zdaj smo še zmer na vprašanjih, a ne od prejšnjega. Tako da, 3 minute ima, ste imeli za realizacijo tega. Hvala lepa, gospod Jož Cankar. Ja, jaz se bi rad navezal na tisto pobudo, ki ste tudi vsi dobili po elektronski pošti. Pa me zanima, če je to ta član oddelka za okolje in komunalo sploh bil na pravem mestu, ker po mojem moraš biti, mislim, ne, nam nič rekel, ampak težko je reči, da je tista cesta v redu, kakor je on meni napisal. Sicer je napisal, da v prihodnih letih razmišljati, to vemo, da bo pol, boh vedi kdaj, ampak saj na teh kritičnih odsekih v Šušterjevem in Žagarjevem grabnu bi se morala cesta popraviti v naslednjem proračunskem letu, zato je
Zato imamo tudi za sanacijo cest 1 milijon evrov na leto in mislim, da saj tiste dva najbolj ključna odseka ali pa saj tist, ki gre v Šušterjev graben, ki je res nevaren, lahko tudi, če kdo ne verjame, pa gremo pogledat, pa se pri meni še na čaju ustavimo, ampak saj tist pa prosim, da se res še enkrat preveri in da se v naslednjih ali 2020 ali 2021 ta odsek uredi, ker je nevaren. Tako. Ok, hvala lepa. Naprej sem še dolžan na gospodu Kastelicu. Bolj to dopolnjen, kar so bile še pripombe, pa tudi nadzorni odbor, mislim, da je končal, ne vem, zdaj, v tem času, to pa so dejansko videli iz njihovega poročila. A je to vse ustreženo bilo oziroma narejeno, izvedeno. Kar se pa tiče tega plana za te ceste in konkretno ta cesta, zdaj komunalno podjetje pač naredi nek prioritetni seznam, zdaj jaz nekako zaupam tem oglednikom njihovim, da so mogoče trenutno kje druge prioritete, je pa tako, da te pobude dajajo na seznam in ko v tako kot naprimer letošnjem letu, ko nekaj sredstva ostane, a pa je pač manjša poraba, se pač, ko bi rekel, lahko izvede kakšna taka manjša zadeva. Gospod Domen Blagojevič, prosim. Hvala lepa. Zdaj jaz sem na prejšnji seji sem podal eno pobudo glede prepovedi oziroma omejitvi plastičnih nepovratnih embalaž na javnih prostorih. Po mojem, da sem zanič dobro obrazložil, zakaj bi bilo to koristno za našo občino, ampak nisem dobil pa nobenega odgovora na to. Zdaj jaz lahko tudi pisno pripravim predlog, kako bi to zgledali, ker nismo edina občina, katera bi lahko to sprejela. Ne. So zelo take stvari, tako da bi rad pač odgovor na to dobil. Hvala lepa. Lahko podam, ko reko, čisto seš odgovor. Danes imel sestanek s komunalo, oziroma predstavniki depoja in pa tele nevladne organizacije in pa Zero Waste. In so dogovorili, da bodo začeli postopek priprave nekega odloka, se to je tako manjši, ki bi dejansko to upoštevali. Aha, se je gospod Behrič, čukaj, lejte, bo mogoče iz prve roke odgovoril. Hvala za besedo. Točno, kar je rekel župan, to drži, ampak je bi mogoče smiselno dati v sklopu odloka v odpadki, ki je celovit, tam ene dve točke glede tem obliku embalaže za enkratno uporabo. A ne, da bi pač tem, in to bo zdaj naslednji sej. Evo, to je to. Gospod Borut Fefar, prosim. Jaz imam pa samo, glede na zadnjič, eno kratko vprašanje. Nisem namreč dobil odgovora, kam gre teh 200 tisoč evrov, ki jih ima zavod Ivana Cankarja, planiranih za ureditev zunanjih igrišč. Prej je bila pripomba, da v petih letih smo 380 tisoč evrov porabili za Ljubljanico, medtem ko tukaj gre pa v enem letu 200 tisoč. Pa obrazložitve še vedno, kljub temu, da sem natančno pregledal, ni bilo in tudi odgovora ni bilo. Zdaj pa sprašujem, tako kot je že on prej vprašal, a moramo vse vprašanje v pisni obliki postaviti, ali je dovolj, da če postavim tukaj vprašanje, tudi dobim odgovor. Tako da za teh 200 tisoč bi vseeno še rad imel odgovor, zdaj pa samo povejte, ali napišem to v pisni obliki, ali dovolj, da sem zdaj povedal. Hvala. Po poslovniku je v pisni obliki, če želite pisni odgovor, tako da pisno postavite. Je pa to, ta postavka razložena v, gospod Črnitič, če je še prisoten, v proračunu, to notri, ki bi mogel biti, no, kar vem, jaz sem videl tisto, zdaj pa dejansko ne vem, v tej dopolnitvi. Lejte, če ni, pogovarjali smo vse o tem, ampak bomo to dopolnili. Ker ni več vprašanj, pridem nov krog in sicer vprašanje na spravo za nove vprašanje in nove pobude. Prosim za prijavo.
zaključujem. Odzum se bo hrana ohladila. Gospod Zdravko, Železnik. Nič novega. Hvala za besedo. Jaz bi pa sam vprašal o enem me spočkal zdaj, kaj se tu v Črnem Gornu dogaja, šlo v prodajo, ali v obliki miri, da odazira, da bi dobiš informacijo več, kaj se tu dogaja. Hvala lepa. Konkretno, se v zvezi z lastništvom še ne dogaja nič. Nekoliko nas je spodbudil tale požar v poletnih mesecih, ki bi prišlo dejansko lahko do pogorišča tega Črnega orla. In na osnovi tega, ko bi rekel, tega alarma, smo sedaj naročili tak celosten pregled objekta, torej od temeljev, strešja, sten, protipotresno, statično. Danes me je ravno eden izmed statikov omenil, da so zaključili, da samo še končno poročilo in na osnovi tega se bomo dejansko lahko pogovarjali, kaj ta objekt predstavlja, tako iz varnostnega kot iz finančnega vidika in potem se bomo odločali vnaprej. Za enkrat postaje smo samo delali v bistvu sondaže in tako naprej na tem objektu. Gospod Janez Pivk. Dobro večer tudi z moje strani. Imam dva vprašanja svetniška, za, ki se to je postavila predsednik krajevne skupnost Vrhnika Breh, Anže Grampovčan in Miran Grafol, predsednik centra Vrhnika. Glede na dejstvo, da v Sloveniji v bodoče ne bo imela več začasnih variant odvoza odpadnega blata v tujino, na primer Madžarsko, in glede na različne članke, ki so objavljeni na spletu in drugih medijih, zastavljam naslednje vprašanje. Ali se razmišlja tudi o varianti predelave na Vrhniki, konkretno v podjetju Saubermacher? Zanima me dejansko poimensko soglašanje da ali proti temu predlogu, da se ta dejavnost izvaja na Vrhniki. Vemo, da pri vsaki predelavi teh vrst odpadkov nastaja smrad in da se temu ne da izogniti, kljub miselnosti in trditvami določenih, ki samo mislijo, da poznajo dejansko situacijo, v resnici jo ne. Ali se tudi, upam, da ne razmišlja o predelavi odpadnih voda iz celotne Slovenije, za Saubermacher vdaje vplive na okolje, tudi kompostarna Rosa, izpusti v Podlipščico in tako dalje. In še vprašanje glede predelave plastične embalaže na Vrhniki. Tudi pri predelavi plastične embalaže, na primer bivši papir servis iz Ljubljane, nastaje vplivi na okolje in je možnost, da se to preseli na Vrhniko. To se pojavlja v medijih, ta dejstva in moramo biti pozorni na območje Tojnic in prihajajoče spremembe glede delovanja Saubermacherja na tem območju. Pomem pa še eno svojo. Pozdravljeni, oglašam se zaradi občinske investicije na Zaplani rekonstrukcije ceste Jarinov-Grič-Strmica v vrednosti 140 tisoč evrov v dolžinica 250 metrov. Krajani in tudi sam opažam, da je gradbena stroka pri tem projektu močno zagrešila, namreč križišče je enako zgrajeno, kot je bilo prvotno in sicer na nepreglednem ovinku, tako da moraš zopet pri zavijanju levo proti Strmici pogledati na ogledalo, katero je bilo že pred izvedbo. Pričakoval bi boljšo rešitev pri novo izgradnji. Na desni strani je zemljišče parcelna številka 1684/27, kao Zaplana v lasti občine Vrhnika, katera je ostala nedotakljivo, namesto, da bi se na mestu brežina porezala, znižala in bi bil odsek ceste pregleden in varen za zavijanje brez ogledala. Naj povem, da je pred pol ure pred našo sejo že prva nesreča bila za otvoritev te ceste. Občina bi morala pripraviti prioritetni seznam najbolj poškodovanih in obremenjenih cest za obnovo in slediti temu vrstnemu redu. V
odsek križišča v Trinmizni dol je zelo v slabem stanju. Predlagam dolgoročno rešitev prometa skozi Strmico po 3 metre široki poškodovani cesti. S strani krajevne skupnosti Zaplana je bila že prejšnji sestavi občinske uprave podana zahteva po evaluatorju za določitev projektne hitrosti, ki jo določa zakon o cestah. Pred časom je bila tudi podana zahteva po prepovedi prometa za tovorna vozila, ki uporabljajo to bližnico in hkrati ovirajo šolski avtobus s srečavanjem. Dolgoročno upam na umestitev in izvedbo kolesarske poti, katera je v planu mreže kolesarskih poti Povrhniki našega člana LRVP Milana Selana in hkrati ureditev problematičnega odseka, mogoče tudi s kandidiranjem na kakšen EU razpis. Na koncu, da strnem v točke, ogled parcele 1184/27 in rešitev, preučitev hitrostne omejitve skozi Strmico, prepoved za tovorna vozila, priprava idejne zasnove za kolesarsko pot, tako imenovana živo-srebrna cesta, po plan 2021 obnova ceste v Trin, Mizni dol. Lepa za vse te predloge, jih bomo seveda učili pa na njih odgovorili. Ker konkretno niti ne moram zdaj odgovarjati, no, bomo dali službam tem, ki so to vodile. Kar se pa tiče člankov, sem bil na to upozorjen, niti jih nisem sam zasledil. Zdaj zna biti, ne vemo, kako hitro, ampak dejansko je lahko to jutri, že ali pa čez leto 2-5 problem tega blata, mulja iz greznice in pa odstranitev tega mulja. Sedaj to rešujemo s tem, da odvažamo na Mačarsko, no, kaj oni s tem delajo, nas niti ne zanima, tukaj celo Slovenijo. Vendar lahko oni to, dejansko, kar so že upozorili te države, da bodo ta prevzem oni zaprli. In mi bomo mogli, ko bi rekel, po hitrem postopku poiskati drugo rešitev. Slovenija se s tem ne obremenjuje kot država, ministr se s tem niti ne, ko bi rekel, ukvarja, kot po mojih podatkih, in bo to na, ko bi rekel, na plečah nas občin. Vsekakor smo mi proti, da se bi takšna dejavnost na vrhu dogajala, ki bi reševala ta problem cele Slovenije. Se pa zavedamo te odgovornosti, da pa za svoje bomo pa mogli poskrbeti. In da tega ne bomo mogli pač dati na pleče drugih. No. To je pa mogoče ta naša odgovornost, če to proizvajamo, da za to poskrbimo. In v luči tega smo imeli že, je že komunalno podjetje pač išče rešitve, ki so na trgu, ki so tudi že v praksi, v tujini, kako se da to dolgoročno rešiti. Dosedaj smo imeli eno predstavitev možno rešitve z nekimi trstičnimi gredami. Seveda, predstavitev na takole na PowerPoint, to je izredno simpatična in lepa, kaj to naravi v praksi, je, ne, absolutno ne smrdi, ne. Kaj to v praksi pomeni, ne vemo, no. Ampak, lej, pustimo se podučiti, pustimo, da gremo po ogledih in pa da poiščemo mogoče še kakšne druge rešitve in bomo videli, katere bomo izvali, izbrali bomo pa mi, no, tako bom rekel. Ne upam si iti mimo, ko bi rekel, občanov, mimo občinskega sveta, da bi izbrali neko rešitev. Je pa na tem odgovornost, da mogli mi za svoje poskrbeti, no. To pa se zavedam in tudi prav je tako, no, da za vrhom, ko mi poskrbimo. Da pozivamo ministrstvo za okolje, prostor, direktorat za okolje na najde rešitev, ki bo pač tiče naših, mislim, občanov in to je to. Se strinjam s tem, da spodbudim, ampak občutek imam, no, da dejansko bo država začela reševati podobno, kar so sežigalnico, v bistvu, ko že 20 let rešuje, pa ni nič rešila. Druga je pa podobna zgodba s to plastično embalažo. Zna bi težava, je že težava s plastiko, no, zaradi odzemov, ker so pač Kitajci omejili uvoz, prevzem, oziroma postavili so više cene. No. Ampak zopet, naredili bomo vse, da to ne bo Vrhnika rešala problema Slovenije, ampak večemo, da rešuje problem občine Vrhnika, oziroma Log Dragomer Brunica, ker sta sestavni del komunale. Za enkrat, ok. Gospod Boštjan Račul.
besedo. Imam eno vprašanje, pa bom pa še malo eno krajšo razpravo, da glede na to, da gor piše vprašanje in razprava. Vprašanje je za Miret in sicer baje je vrhniški oziroma naš skupni organ edini v Sloveniji, ki ne poizve, kdo je voznik v primeru, ko prekršek naredi, kako bi to rekel, pravna oziroma ko voznik ni znan, pa je avtomobil v lasti pravne osebe. Namreč pravil, prosim. Še enkrat. V glavnem, pač dobil sem podatek od enega rentakarja, da je, da so dobili direktno kazen, vrhniški Miret ni poizvedel, kdo je vozil vozilo, kar se v takih primerih dela, pa vsi to delajo, kar zdaj v nekem smislu pomeni, če nekdo, ne vem, nekoga povozi do smrti, izbeži, dobesedno človeka lahko zaprejo, a ni ne kriv, ne dolžen. To je zdaj vprašanje, če to drži, bil je pač tak primer 100%. Potem imam pa še neki bi, če dovolite, glede na to, da je tudi gospod, kako ste že, no, Kastelic, pardon, se upravičujem, sem šel pol bratelj vprašanja na Zicu, kar se tiče Zica, ne, pa jaz ne vem, mislim, bral sem jih že doma, pa meni jasen, kako vi ne vidite, tle lepo piše, zahteve pravilnika v delovnem času, odmorih, počitkih in dopustih so upoštevane. Tle smo vsaj dva v tej sobi, ko vam lahko poveva, da se delovni časi evidentirajo tako, kot je. Glede na to, da ste se pač vi za Zapolj izpostavili, se bom tudi jaz za Zic. Pa tudi ostali odgovori so meni večinoma vsi jasni, oziroma so mi vsi jasni. Hvala lepa. Ja. Zdaj, kje sem se jaz Zapolj izpostavil? Točno za Zapolj, zdaj sem jaz omenil Zapolj. Je, to vse. Ok, gospod David Kastelic. No, hvala, bom kar pusto pržgal. No, pa bom pa, bom jaz stal, kako se reče, nezadovoljstvo, no, z odgovorem, no, na Zazic, bomo poslali še pisno, no, tako da bo tudi direktor videl, no, na kaj smo točno, se najbolj ne strinjamo, no, zdaj smo bili zadovoljni z odgovorom. Imam pa eno drugo stvar, no, zdaj le, glede komunale. Razpis za direktor je šuvane, ne? Je res, ne? A smo kaj dobili mi svetniki, kakšne podatke o tem, kdo se je prijavil, koliko se je prijavil, a je spoh kdo ustrezal, a je bilo ocenjevanje, to bi rad zdaj le mogoče zvedel, če imate odgovor na to. Ok, pa vam pa, no, zdaj, do nas se je, na nas se je obrnil bivši tehnični direktor, no, telekomunale, ker je rekel, je, da je poslal vprašanje na občino oziroma vprašanje za občinski svet, pa je rekel, da ni bil umeščen na program oziroma ni dobil nobenega odgovora, pa je rekel, če lahko še mi proizvedemo in tam je med drugimi tudi omenil, da sedanji VD nima oziroma ne izpolnjuje pogojev za ta naziv oziroma za, to, za ta položaj, ker nima zadostne izobrazbe. A je to res? Ter kdaj boste to razrešili, no? Oziroma to pomeni, da rabimo takoj nekoga drugega na mestu VD oziroma direktorja, no? Da se ta javni razpis takoj, takoj sprocesira. Potem imam še vprašanje, koliko sredstev je bilo namenjenih za promocijo komunale v medijih, ker smo bi, zdaj le smo jih videli, da smo bili že dostkrat na televiziji pa v raznih časopisih. Ter kdaj bo predstavljen elaborat za nove cene? Ste napisali v našem časopisu, da je bil elaborat pripravljen v Borovnici pa Logu, pri nas pa ne. Zdaj, a imajo iste cene tudi v drugih dveh občinah, kakor imajo pri nam? To je to, no, zaenkrat.
Hvala. Hvala lepa. Glede razpisa bom kratek. Razpis je bil, komisija, ki je sestavila pač še predstavnik vseh treh občin, je izvedla postopek, da je v skladu z zakonodajo pa našim odlokom. Komisija je prišla do zaključka, da nihče izmed kandidatov ni dosegal zadovoljivih teh rezultatov oziroma praga, ki so ga določili, in tako ni bil izbran nihče izmed teh prijavljenih kandidatov. Tako da so šlo po času kronon razpis, nov postopek se bo zavrtel. Lahko še? A lahko pa dobimo podatke teh ocenjevanj, pa da vi vidimo točne, kako so glasovali, smer smo glasovali? Mi, no. No, da vidimo, da jaz nisem enih teh podatkov videl. Mi, vi, kot občina Dragomer, kot Borovnica, kot mi, kot nekdo, ki je nas predstavljal. Jaz ne vem, kdo je nas predstavljal in daje ocene. Hvala. Vse to je po odloku ustanovitve komunalnega podjetja, je pač to pristojnost SUVA, skupnega ustanoviteljskega organa, in vsak, notr so člani, se trije župani, in vsak župan imenuje svojega predstavnika. Iz naše občine sem jaz pač imenoval gospoda podžupana, ki bi tudi predsednik komisije. Odločitev komisije je pa dokončna in ona odloči, tukaj niti nima ne SUVA, ne občinski svet več možnosti kakorkoli spreminjati te odločitve. Če bi pa nekdo zadostil oziroma dosegel te zadostne kriterije, bi pa SUVA potem sprejel ugotovitev, da so, ne vem, 1, 2, 5 ustrezajo in bi dal ta predlog na občinske svete, kjer bi se potem glasovali. To je pač skladno čisto z odlokom in zakonodajo. A pa tudi nimamo mi pravice zahtevati tega poročila oziroma podatkov, kako smo glasovali pol? Mi nismo glasovali, niti jaz nisem glasoval. Komisija je pač vrednotila, ampak... Lejte, po mojem ta podatek, kdo se je prijavil, ne vem, bomo to pravno službo vprašali, ampak jaz tako iz prve roke rečem, da... Lej, ne moram reči, ker ne vem, a je to pravno. In če je, boste tako bili seznanjeni. Kar se tiče tega začasnega direktora, če ima ustrezno izobrazbo, če to v skladu z... mislim, če to protizakonito, ni protizakonito in je. Če pa nekdo misli, da je, pa ne da, pač prijavi ustrezno inštitucijo. No. Smo pa dobili res določena vprašanja bivšega tehničnega, da bom prav rekel, da je tehnični vodje, bil tehnični direktor, da bom to prav izraz. Vprašanje zdaj pa gleda to, da ni nezaposlen v občini Vrhnika, ne živi v občini Vrhnika, ni naš občan, ni naš upravnik komunalnega podjetja. Se jaz ne vidim dolžnega, da dajem vprašanje pobude nekih tretjih oseb iz cele Slovenije. Tako da to... Pač njegovih ne bomo imeti tu na občinsko sejo. Kar se pa tiče promocije komunalno medijih, ja bom pa vprašal komunalo, pa da stroškovnik tega. Zdaj mogoče, ker je predsednik komisije, če ima kaj za... Jaz lahko veliko povem. Lahko moraj... Pa ne. Ja, bomo pač pisno vprašanje, pa bomo pač odgovorili. Okay. David, če se strinjate, jaz bi predlagal, da bomo Ano našo vprašali, kaj lahko povemo, pa kaj ne. Pa jaz lahko pripravim do naslednjega seje en odgovor, tak, ki bo v skladu z zakonom o varstvu osebnih podatkov. A prav, Ana? Jaz sem drugač, ja, jaz... Vem pa vse, ja. Hvala. Hvala lepa, gospod Viktor Sladič. Hvala, bom kratek, glede na to, da jih je za mano še kar nekaj. Bom samo povzetek, potem bi pa pisno bom dal za lažji odgovor. Imam tri pobude, ena se nanaša na trgovino oziroma enoto depo. Če skrajšam, pobuda, ki jo dajem, je, da bi občani lahko imeli možnost predmete in izdelke, ki so na voljo v trgovini depo, pod določenimi pogoji pridobiti brezplačno.
naprimer o predložitvi dokazilo o plačanih obveznostih do komunalnega podjetja, ki izhaja z naslova ravnanja z odpadki, bi imel potem takem vsak občan možnost enkrat na leto pridobiti en izdelek iz trgovine, ki je tisti trenutek v njej na voljo. Ker bi s tem občani lahko pridobili določen izdelek, bi bili zainteresirani za to, da trgovino tudi večkrat obiskujejo, da ta ustrezen izdelek najdejo. S tem bi povečali verjetno obisk same trgovine. Povečan obisk trgovine pa bi imel za posledico tudi utrjevanje ekološke zavesti, kar pa je v končni fazi temeljno poslanstvo enote in trgovine Depo. Druga pobuda se nanaša na parkiranje tovornih vozil na Jelovškovi ulici. To je vprašanje, ki sem ga, za katerega sem zaprosil direktorja občinske uprave že pred kratkim. Če lahko dobi odgovor med občinskega inšpektorata in redarstva. Gre namreč za to, da je na Jelovškovi ulici območje časovno omejenega parkiranja, ki je namenjeno izključno parkiranju osebnih vozil. Že nekaj časa pa se dogaja, da v pozno popoldanskih in večernih urah ter v sobotah in nedeljah tam parkirajo tovorna vozila, čeprav to območje ni namenjeno parkiranju teh vozil. Ta vozila tudi nimajo namenjene ure za parkiranje, gre pa za avstrijskega prevoznika oziroma za avstrijsko podjetje. Zato predlagam, da, oziroma dajem pobudo, da Svet za preventivno vzgojo v cestnem prometu navedeno problematiko prouči in po možnosti ob vstopu na Jelovškovo ulico namesti prometni znak prepovedano parkiranje za tovorna motorna vozila ali pa del tega območja uredi za parkiranje tovornih vozil. Ker pa je parkiranje tovornih vozil siceršen problem na Vrhniki, vemo, da parkirajo na park and ride-u, kar tudi ni skladno z namenom park and ride-a, pa noben občan ni zaradi tega zaskrbljen, tako kot je bil zaskrbljen, ko je bil tam karting. Edina stvar, ki je živela. Predlagam, da se dolgoročno prouči tudi možnost umestitve v prostor določenega območja, na katerem bi lahko urejeno in nadzorovano parkirala tovorna vozila. In pa še zadnja pobuda se nanaša na ureditev stare ceste. Kot veste, so na stari cesti že več let nameščeni montažni robniki, tako imenovane rumene kače, ki kot fizična ovira na eni strani ceste razmejujejo površine za pešce od vozišča, medtem ko je na drugi strani tako območje označeno z belo črto. Rešitev po moji oceni ni ustrezna. Neznani posamezniki v nočnem času in ob koncih tedna premikajo proti sredini ceste, samo po sebi pa tudi obtožuje zimsko vzdrževanje, verjetno tudi že danes, če zuni sneži. Zato predlagam, da se odstrani. Namesto tega pa se tako, kot je to urejeno na drugi, to je desni strani stare ceste, območje za pešce označi z belo črto oziroma se v ta namen poišče druga ustrezna rešitev. Hvala. Lepa za vse predloge, jih bomo posredovali naprej. Pa na njih ustrezno odgovorili oziroma rešili. Ker se pa tiče te zadnje, pa mislim, da bi mogla komunala to odstraniti, ko saj je po zim odstranja zaradi pluženja, pa ne bomo preverili. In pa potem, da pač tako stane. Ja. Gospod Janez Kikal. Imam dve vprašanji, ki nista popolnoma nič med seboj povezani. Prvo vprašanje se nanaša na neko vročo zgodbo, ki zadnjih 14 dni kroži po Vrhniki, pa mediji so bolj glasni o tem, kot pa sami uradni organi občine. Govorimo o nakupu močilnika, pa me zanima, kaj dejansko, oziroma rad bi, da se javno pove, kaj dejansko smo kupili, za koliko denarja. Potem me zanima, kakšna je nadaljna pot, ker sam menim, da do zaokrožitve močilnika, da bo močilnik res vrhniški, tako kot se piše in govori, je še dolga pot. To se pravi, ali ste si pripravili neko časovnico, tudi finančni načrt, oziroma predvideli, kakšna sredstva so potrebna, da recimo ne bomo enkrat prišli do tega, kot se govori o zlatem ovinku pa v pozlačenem zdravstvenem domu, da ne bomo na koncu imeli še diamantni močilnik. Sicer bo močilnik vrhniški, ampak bo drag.
pa me zanima, če ste o tem razmišljali. Druga stvar je pa, si pravim, popolnoma mimo, prej je bilo tudi govora o Park and Ride-u, tam je pač najemnik ali kakorkoli je bilo, je odšel, ki je imel karting, ostanki so pa za njim tam ostali. Gume so vržene tja v travo, v jark, zdaj ali je to skladiščenje, ali je to primerno skladiščenje, ali je to onesnaževanje, ali je to celo divje odlagališče. To so izrabljene avtomobilske pneumatike, ki jih pač mora inšpektorat celo pozvati k odstraniti ali pa celo kaznovati. Me zanima, po kakšni liniji logiki so te pneumatike ostale tam, oziroma pozivam, da se jih odstrani. To se mora zgoditi. Hvala. Za prvo, povemo, no, da prejšnji teden je ta nakup, oziroma pogodba, kupoprodajna pogodba postala pravnomočna, ker smo dobili vse izpisne pobotnice in pa mislim, da smo že izvedeli prvo plačilo prvega obroka, drugo bo še v mesecu v januarju in bo dejansko zdaj kupljena ta novejši del močilnika stavbe, in pa del zemljišča ob tej hiši in pa za hišo, o kateri smo dejansko na prejšnji seji tudi glasovali. Zdaj mi smo glasovali za 500 tisoč evrov, ampak smo se nekako uspeli še spogajati na 470 tisoč evrov. Pogoj pa to, da gre plačilo dejansko prvega obroka, ker je pogojevala banka čim hitreje. Na račun tega, no, smo nekako še znižali ceno. Ne dolgoročno, ampak že kratkoročno je načrt, da se odkupi tudi ostali del močilnika, torej in narava, in kjer je pač lastnik en zasebnik, potem, da se pridobi zemljišče od sklada kmetijskih zemljišč in pa da se dogovori tudi s turističnim društvom Blagajana, ki je pa lastnik enega dela stavbe in pa parka na desni strani reke Ljubljanice. To je načrtu tudi letos v proračunu 2020 so sredstva za vsaj en del te realizacije tega nakupa novo leto 2020. Z vsemi temi se že pogovarjamo, imamo kontakte in pa jaz mislim, da bomo vsaj z enim večjim, torej turističnim društvom in pa s tem zasebnim lastnikom v letošnjem letu rešili lastništvo. Ker se zavedamo za dolgoročno zgodbo in pa za iskanje resnega partnera, mora biti zgodba enotna. Kar se tiče cene, ja, cena je sedaj visoka. Ne? Celotna cena, jaz nekako ocenjujem, da okrog 700 tisoč evrov, da bi dobili vse to. Zdaj je 460 in pa še ostalo. 750, od 750. No. Ampak to so moje cene, ker tukaj cena ni po gursu, torej po ceni kvadratni metr za gost, ne, en evro, ampak so cene drugačne, tudi ni cena travnika, evro, dva evra, ampak je cena pač travnika, ki je v obziru močilnika, ne, ima drugo ceno, ne. Jaz nekako, če bi prišlo po tej zgodbi, da se vse to uredi, lej, bom bil zadovoljen, ne pa drago. Bi bilo bistveno cene, če bi se to mogoče rešovali že 20 let nazaj, ko so začeli posamezniki to odprodajati, tiste zemljišča. Kar se tiče pa gumija, smo dobili že pripombe, imel začasno tam, ker je nekako čistko nepisan, nekako dogovor, če se ono spet dogovori z ministrstvom, če le nek dogovor z ministrstvom, da bi lahko to postavil nazaj, kakor me se zdane ni uspel, tako da bomo pač pozvali in odstranijo tiste gume na drugo lokacijo. Tako. Gospa Nataša Rjevec, prosim. Hvala lepa. Jaz imam dve pobudi. Predlagam pobudo za povečanje programov za odrasle v zobozdravstvu v občini Vrhnika. Da obrazložim, številke kažejo veliko pomankanje programov, se pravi timov za odrasle v zobozdravstvu v občini. Prebivalcem občin Vrhnika, Borovnica in Luh Dragomer, starih 19 let in več je preko 20 tisoč. Programov za odraslo, za pozdravstvo pa je na voljo nepolnih 7. Se pravi, če bi imeli vsak program, zdajšnji vsak program 2000 opredeljenih prebivalcev, vendar jih nima, se matematično seštejemo,
Če se štejemo, to pomeni, da preko 6000 prebivalcev sploh nima nikakršne možnosti za opredelitve za zobozdravnika za odrasle. Zdaj, normativ na nivoju Slovenije je okrog 2000 pacijentov na en program. Zaposleni v teh programih, ki delajo v zdravstvenem domu Vrhnika, imajo največji problem predvsem s prejemom pacijentov z bolečinami, kak pravijo, da je teh zmeri več in da ne zmorejo. Pri širitvah programov v določeni občini se upošteva število prebivalcev in nosilcev v določeni dejavnosti. In če iz tega se izračuna preskrbljenost prebivalstva, če je v določenem procentu pod 100, naprimer povprečje slovensko je 95%, naj bi bile širitve v občini Vrhnika zelo upravičene. Zato predlagam, da občina v sodelovanju z zdravstvenim domom pregleda te številke in na podlagi ugotovitev gre pač v širitev programov. Druga pobuda je pa strani občanov stare ceste. Imajo težavo z parkiranjem, tisti, ki živijo na stari cesti. Nekje so modre cone, nekje niso modre cone, skratka iščejo rešitve, zato ker iz občinskega redarstva so jim odgovorili, da naj parkirajo pa na park and ride-u, ko so iskali rešitev za parkiranje. Tako da dejansko je to, verjetno drugi poznate, še bolj pereč problem. Predlagajo pa recimo, da se uvedejo dovolilnice za tam, kjer se lahko parkira, da, pač, da bi šlo v neko rešitev za občane. Hvala. Bom pa pisno posredovala. Hvala lepa, bomo seveda posredovali ta prvo na zdravstveni dom in pa tudi svet zdravstvenega doma. Dejansko zdaj ne vem iz glave, ali se pripravlja kakšni novi programi glede v zobozdravstvu. Bomo to preverili, no, če se to že izvaja. Trenutno vem, da se ni mogel, da zdravstveni dom ni mogel, ker je bil, ni imel kapacitet. Sedaj pa s tem novo izgradnjo bomo pa preverili, no, če je to načrto. In pa prav tako tole parkiranje na stare cesti, ko bi se dalo to dolgoročno rešiti. Oziroma urediti celotne te prometne rešitve stare ceste. Gospa Ema Goričan, prosim. Dobar večer sem skupaj. Imam eno pobudo pa eno vprašanje. Pred kratkim me je pritegnil pogled na tri zastave pri Črnem orlu. Zelo so črne, tako kot Črni or ime. Predlagam, da se jih zamenja oziroma opere ali da nove in da bi mogoče hišnik to redno pregledoval stanje teh zastav, ker je velik prometa in snažen zrak. Je normalno, da so hitro umazane, tako da predlagam, no, da bi nekdo skrbel za te zastave. Vprašanje imam pa, ko se bo pod sodiščem prenavljala trgovina v tržnico, ne? Me zanima, ali imate namen narediti kakšno javni WC glede zaradi turistov, ki prihajajo, zdaj samo v Loki in v Loki velikrat ne delujejo vsi, ne? Tako da se mi zdi, da Vrhnika nima drugače kakšnega javnega WC-ja, da ko pa pridejo turisti, pa kar rabijo verjetno. Ne sem enega ali pa dva, ne, da to sprovedajo. No, tako. Hvala lepa. Hvala lepa. Ja, bi pripombi, mislim, da ni težava, da to uredimo. Kar se tiče zastav, bomo živtar, no, uredili. Ta je pa na mesto, no, da se, ker je dosti prometno, tisto moče je vedno bolj in da bomo pač ponudili tudi to. Gospod Borec Fefar. Imam nekaj pripomb pa nekaj vprašanj, tako da bom pa kratko vprašanje postavljal, bom tudi v pisni obliki poslal, tako je bilo dogovorjeno in sicer zanima me, po katerem projektu se dela obnova oziroma se gradi stadion vršniški. Tukaj zraven bi posebej opozoril, da smo se na zadnji seji pogovarjali tudi o atletski stezi. In predlog, da se ta tenisit, ko se bo igrišče za tenis renoviralo, se ne sme
dati tja, to bomo tudi še utemeljili. Skratka, me samo zanima, po katerem projektu se to, ta stadion gradi. Potem me zanima, to bi prosil pa od Zavoda Ivana Cankarja, da samo tisto, kar že imajo, oni podpisano z vsemi najemniki, da dobimo tudi mi lahko na vpogled, se pravi, na kakšen način se financira v tem trenutku drsališče in ti reflektori stalno, ki svetijo, ki jih veliko ljudi moti, ker pa svetijo v oči, kdo to elektriko plača oziroma na kakšne so te pogodbe, ki so tam. Potem bi na komunalo se obrnil do zdaj v tem, kar sem jaz zadnjih 5-6 let, ni bilo še nikoli to listja, da bi mašil te odtoke, listje z dreves, ki pade dol in žal med je danes nisem še poslikal, ker eni deli so prav, če tako rečem, ob Tržaški cesti, da ne bom govoril zdaj, ki druge so prav zanemarjeni. In zdaj ne vem, to more občina, tako kot za pluženje, da naročilnico, ali je to stvar komunale, da te stvari nekako urejajo, ker tega listja je res ogromno. Potem bi pa še DRL omenil glede tega deblaka. Za deblak je bilo popolnoma jasno povedano, da deblak bo prišel, ker je treba glede na to, da ga morajo pravilno osušiti, pravilno konzervirati, da vprašanje, če bo v 10 letih na vrhniki. Moti pa me, da mogoče niso tam naredili neko repliko, razen to, da so postavili tam, kje ne bi in mečka narisali, kje ne bi to, ta deblak stal, da niso naredili tako, ko so za to najstarejše kolo, ki so ga našli tudi, če greste v Bistro, boste to kolo videli, ampak je pač to replika, ne, da bi tudi tukaj to naredili. Kar se tiče pa financiranja DRL-ja, je bilo pa, žal mi je, da nimam prejšnjih proračunov sabo, da bi natančne številke povedal, ampak je točno določeno, koliko, katero leto in s čem morajo biti oni zadovoljni. Takrat je bilo rečeno do takrat, mi zdaj smo podaljšali za 2 leti, se popolnoma strinjam, ampak bilo je pa že vnaprej določeno točno, koliko lahko oni dobijo strani proračuna in koliko morajo dobiti strani države oziroma muzeja, tako da tukaj se popolnoma ne strinjam z gospodom županom, ker zdaj smo mi za 2 let podaljšali, kar je pravilno, tudi cilji so taki širši, tako da mislim, da je to prav. Številke bom pa do naslednjič jaz pripravil, pa pove točno, koliko je vsako leto šlo v ta muzej. Hvala. Dobro, pripombe na reflektorje bom šel od začetka, no, jih je bilo že več, tako da smo naročili, no, da pogleda, da se jih vsaj en del preusmeri niže, da bilo malo manj moteče v tisto obdobje. Na stadionu, kakor jaz vem, se ne gradi nič, no. Stadion je tam, bilo se pa dejansko ta investicija v pomožno nogometno igrišče in pa predvideva se vzdrževalna dela v bistvu za teniška igrišča. Same investicije pa v stadion pa ni, no, vsaj jaz ne vem, da bi bila. Kar se tiče lista, bomo pa sodelovali listja, ki ima še otok, bomo posredovali na komunalno podjetje Vrhnika, ki mora to urediti. Deblak, no, sem prej rekel, je bilo pa tukaj na sej, jasno rečen, se ne mogoče, kakšen zdaj tako boš spremljen, da leta 2017 je bilo iz tega mesta, ali 2016, zagotovo bo konec leta deblak v DRL-ju. To so pa magnetogrami oziroma posnetki na YouTube, tako da se lahko preveri. Pa se dejansko bim, da bo se skupija, ker celotna zgodba DRL-ja, vsega tega sloni na tem deblaku, ki ga pa ne vidimo že par let, pa še par let ga ne bomo, no. Potem pa, DRL-no se pa samo komentirali. Prosim, Jož Cankar. Jaz bi sam opozoril na problem, ki se vleče že slabo leto oziroma odkar se je ta odsek zgradil. To je odsek, na katerega sem jaz, pa tudi že Zdravko Železnik, sva že opozarjala. To je pod gozdom v Podlipi.
Danes je zapadel sneg, na tem odseku so pa tudi mesec avguste na sreče. Zdaj pa si predstavljajte, in odkar opozarjajo, ni bilo na tem odseku narejenega nič, od takrat se jaz spomnim za 4 nesreče, pa po moje so bile še kakšne, ki sem jih spregledal. Vse najne vprašanja so bile dana na svet za preventivo. Jaz sem sam dobil, da so oni to moje vprašanje dobili. Sem jim tudi predlog, kakšne table bi tam stale, se pravi, nevaren odsek, ker pač nekdo, ki se prvič ali prvič tam vozi, ne ve, da je ta odsek zelo nevaren. Ne more vedeti, če tam ni nobene table. Tisto z omejitvami bomo pustili za kdaj drugič. Ampak ta svet za preventivo se ni niti odzval na noben naš predlog. Tukaj pod gozdom, kjer se je ta rekonstrukcija izvajala, so tudi neurejeni kanali za odvajanje meteorne vode. Se pravi, pač, ko je dovolj vode, odteka, ampak ko pač se izteče, še zmeri na sredini kanala ostane voda in pač po nekem sploh ne rabiš biti dosti pameten, da ugotoviš, da pač to dobro ni narejeno. In pa še ograje so že 4 mesece podrte od pač prometnih nesreč. No pa, če se je že tist od komunale oziroma od oddelka za okolje v naš graben prišel pogledati, kakšna je cesta, pa da se je mogel tam in pelati, pa bi lahko videl, da so podrte ograje, pa ne vem zakaj, če imamo ljudi, ki je to njihova dolžnost, da se pač tiste dve ograje niste popravile. So pa že od avgusta mesta podrte, toliko. Še vsem blagoslovljen Božič, ki prihaja, pa veliko zahona gospodu županu, upravi pa vsem svetnikom v letu 2020. Hvala lepa. Še Edin Behrič. Hvala za besedo. Ker se lahko tukaj pogovarjamo o depoju, mogoče je bilo en predlog, glede teh črnih zastav se lahko operejo v depoju, ki ima upravnico, tako da ne bo nekaj tudi v tem duhu, ne? Spravnem, ne, deljujemo naprej. Imam pa 2 predloga, sicer bolj so prometnega značaja. Eden je strani enega občana in sicer, da bi bilo lažje zavijanje strani na Tržaško cesto, ko pridejo obiskovalci Cankarjevega doma, ne, in ko zavijajo levo ali desno, se slabo vidi, zato ker so ob cesti parkirani avtomobili. Predlog, ali se postavi direkt čez cesto, je tam en tak znak in se postavi ogledalo, ali pa nekaj drugega. Glavno, tam je zelo težko zaviti desno oziroma levo lažje, ampak desno je pa zelo težje. To je tako, da ena stvar, druga stvar je pa, predlagam za ureditev prihoda za pešce na lokaciji Idrijske ceste in Notranjske ceste, predvsem zaradi sprehajalcev, kjer tam ne morejo prečkati cesto. To je to. Vse bom postal še pisno. Evo, to je to. Gospod Domen Blagojevič. Hvala lepa še enkrat. Zdaj, tako, jaz sem na enih prvih sej sem že govoril nekaj o Likotu gor v Verdo. Zdaj, mene zanima v bistvu, kako je kategorizirano to območje, je to industrijska cona, kaj je to? Namreč, kaj je podjetje Liko propadlo, so te objekti tam kar nekaj cajta samevali. In ogromen nekih firm je prišlo na to območje in se tam zdaj ukvarjajo z raznimi dejavnosti. Ličari, avto odpadje gor. Jaz sem na lastne oči videl, da tam ni urejeno, se pravi, kar se tiče varovanja okolja, sploh ne. Jaz dvomam, da ima tam kdo oljni lovilec, ki je ličar, sem tudi videl barva, grejo direkt, kakšne se pravi tiste otoke, ki so tam. Zato me zanima, kdo tam kanalizacijo ureja, pa samo infrastrukturo. Najbrž je to zasebna lastnina, ampak a je tam kakšen nadzor sploh, kaj se tam sploh gor dogaja,
ker jaz mislim, da ni vse po predpisih tako, kot bi mogli biti. To je, kar se tega tiče, potem bi pa tudi rad še enkrat izpostavil problem prometne ureditve v samo centru. Nazadnje je bil odgovor, da DRSI naredil študijo pretočnosti prometa, tudi samih intervalov, semaforjev, ampak jaz mislim, da se ni nič naredilo, oziroma da se je še poslabšila sama situacija. Zadnjič sem šel center Vrhan, ki se pravi z avtoceste, in te, ki zavijajo levo proti Verdu, so zabili, taka kolona je bila, se pravi, da naravnost proti Logatcu nobeni mogo iti. Jaz bi rad videl, se pravi, kakšno študijo DRSI naredil, te odgovore, zakaj se ne sme narediti desno proti avtocesti, pri ta mali pumpi, da bi se še en pas poširil, kakor je bilo že na prejšnjih sejah povedan. Tako da bi rad dobil te odgovore, da malo vidimo, se pravi, kakšne argumente imajo oni, na kakšen račin oni razmišljajo. Potem je bil pa še ena stvar, imam namreč, kot je kolega že prej izpostavil problematike parkiranja kamionov na sami Jelovškovi. Jaz sem to ene par sej nazaj tudi povedal, ste rekli, da boste se pravi na zavod za preventivo v cestnem prometu, da boste to jih vprašali oziroma svet, ampak odgovora tudi jaz nisem takrat nobenega dobil. Pomem pa samo še eno pombo, kar se tiče se prav teh naših sej. Rad bi se prav na internetu, na občinski spletni strani, se prav, da so video posnetki malo bolj ažurirani. Zdaj, jaz mislim, da je šesta seja in nazadnje na internetu, kar jo jaz lahko vidim. Ker marsikjer občan bi rad videl, kaj mi tle počnemo. Prej sem šel še enkrat gledat, pa je šesta piše. Na strani nisem najdol, jih prej, da sem še enkrat preveril. Ok, pa sem se pa lahko zmotil. To je pa to, kar je z moje strani. Okay, hvala, pa bi prosil še pisno, da se pošljem, kaj si... bi mogoče samo par odgovor, kukar jih vem. Zdaj Verd spada pod industrijsko cono. Je v zasebni lasti celotno, oziroma zdaj se nekaj odprodaja po deležih in pa nekaj dajo najem. In notranja infrastruktura znotraj tega območja je v bistvu zaenkrat še od zasebnika, ker je to območje bilo pod enim lastnikom. To je zdaj se pojavljajo težave, ker se posamezniki preklapljajo in mislim, da glih je začel delak reševati to tudi zadevo na verju, da se bo to enkrat celostno uredil, predvsem iz požarnega vidika, ker notranje to, ko bi rekel, umrežje za zagotavljanje požarne varnosti imel preliko svojega, sedaj pa, ker je posamezna podjetja, pa nekako je ta požarni sistem izpadel in ti se ne ve, kdo ga zdaj upravlja in kakšno stanje. Tako da to se ureja zaenkrat to, kar se gradbeno dela lastnik, dolgoročno treba prešati to, da se bo, da ne bo prihajalo do težav. Za to prometno ureditev mi stalno pošiljamo najprej na ta svet za preventivo v cestnem prometu in potem na DRSI. Tam imam jaz občutek, da veliko krat rešujejo iz pisarne. No. Saj štank na odgovor dobimo in ravno z ta križišče na avtocesti smo dobili že več odgovorov, bomo posredovali, no, tako da ste videli, kakšne so njihove temeljitve. Tako. In pa gospod Andrej Podbregar. Hvala. Jaz imam dve kratki vprašanji, ki pa imata zelo dolgo brado. Gre za ureditev prometa na Robovi cesti. Ljudje se vsakodnevno obračajo name, kaj se dogaja, kdaj se bo kaj začel, kdaj se bo kaj premaknil, pa jim nimam kaj povedati. Ne. Druga stvar je smrad, sploh na vrtnariji. Ljudje se stalno pritožujejo nad smradom, kar je bilo pa prejšnji teden, ne. V času, ko je temperatura okoli nule, je bil smrad nemogoč, intenziven, da tazga smradu še ni bilo. Ne. Tako da se že tam sprašujejo, če se kakšno blato že ne odlaga tam pri Zaubermacherju ali pa na stari deponiji.
v zvezi s tem bi brat kakšne odgovore, verjetno, da bodo ljudje tudi sami na ki si se spremljajo, najdel odgovore. Hvala. Bom začel z govorom za zadnjo pobudo vprašanje. Kakorkoli, tega problema smrdu, mislim, se zavedamo se vsi, ker se vrhnika s tem spopada že dolga leta. Prejšnja leta, oziroma, ko bi rekel, v prejšnjem času so bile vedno zgovore, ker uredba nima nekih meril, kako se ta smrad meri, ker to je problematično. Ne? Ker tudi, če bi se dalo, uredbe se da sprejeti, ker nasprotuje različni lobi, tako bioplinarne, kmetje in tako naprej. Zdaj smo se nekako pogovarjali, oziroma nekako odločili, da počakamo, da tale Zaubermacher zaključi drugo leto, ker potem imamo dejansko samo enega onesnaževalca na Vrhniki in tega izgovora, od kje piha, kaj piha, zakaj tukaj smrdi, bo veliko težje, no, se je poiskal ta izgovor. Bomo pa to rešvali, no. Bomo to rešvali in se tega lotali malo bolj, no, tako po pravni poti, ne samo za opozarjanjem. Cesta na Robovi cesti, predvsem ta del od Lenarta do tega varstvenega centra, je izredno problematična in dokler bo ta cesta državna, ker je državna, ker je edina povezava iz Vrhnika s Horjulom, neke dobre rešitve ne moramo narediti. Se pa pogovarjamo, kako bi speljali ta tovorni promet druge, ne skozi toliko strane naselja, ampak v drugom območju, ko bi rekel, se iščejo rešitve, ki bodo to mogočile, ali pa se pogovarjam tudi, da bi se mogoče del prometa preusmeril enosmerno tovorni začasno, mogoče skozi drugo ulico, tako da se razbremeni, ker dejansko na Robovi se dva ne morajo srečati, ne, dve tovorni vozili. Vse dela na tem, no, ampak rešitev, dokler ne bo nekega večjega obhoda, ne more biti. Ker direkcija ne bo dala, no, soglasja, da se ta državna cesta ukine. Ker v, mislim, da je bilo tudi večkrat vprašanje ali pa različnih glede zdravstvenega doma, pa bi prosil na tem mestu, no, pod župana, ki vodi ta projekt, v bistvu dokončanje gradnje zdravstvenega doma, da mogoče par informacij, ker vse to ljudi zanima, konc koncev je to v zadnjem letu največja oziroma najdražja investicija, no, pa bi prosil gospoda Kukca za enokrat. Sam šest, pa veselica. Prosim? To se pravi, takole, ne, ob zaključku druge faze smo dali izdelati oceno višino, koliko bi stala tretja faza. Zdaj smo spisek vseh še ne izvedenih del, dali noter cene iz prve in druge faze, oziroma to so dali projektantje. Prišli smo na številko 1 439 000 evrov. To se nam je zdelo preveč. Župan je imenoval projektno skupino, vodja projektne skupine je strokovnjak z gradbeništva, ki to dela že več deset let. Naredili smo nekaj optimizacij, vmes smo dali izdelati informativno ponudbo, potem informativna ponudba je bila 1 150 000, potem smo pa v času ogledov, ki je bil razpis zunaj, vsem dali jasno vedeti, da pričakujemo predvsem konkurenčne ponudbe, in zdaj je končna cena, končna ponudba, ki je prišla, je 1 039 715,10 evrov. Ali približno 400 000 manj, kot če obdelali tako, kot se je delali do zdaj. Ne? Zdaj seveda bo potrebno tretjo fazo še izvesti, ne, v načrtovanih okvirih. Glede na to, da vse skupaj še vedno temelji na prvotnem projektu, so dodatki sicer še možni. Res je, da dodatki bi bili v obeh primerih, ali z 1 400 000, z 1 000 000 dodatki bi bili, če je pač čisto osnovni projekt je tak, kot je. Ampak sem pa prepričan, da bojo te, če bojo že dodatki, da bojo daleč od okvirjev iz prvih dveh faz, kjer je bilo dodatnih del za 572 000 evrov. Zdaj v proračunu imamo 1 200 000, več tako tudi ne moramo zapraviti. Uvedba v delo je bila, začel se je delati.
tukaj smo sodelovali tudi s svetom, vse spremembe, ki so bile narejene, je jih je potrdil tudi direktor zdravstvenega doma, tako da jaz mislim, smo se dobro pripravili in zgleda, da je cena dosti drugačna, kakor je, mislim, cena je zaenkrat dosti drugačna, kakor je zgledala od začetka. Hvala lepa, no, za poročilo in pa za... Ja, evo, skoraj za en močilnik je še tako, zato, ker smo zdaj kupili. še nekakšne investicije, ker ni več vprašanj pobud. Zaključujem 8. redno vse in zadnjo vse v letošnjem letu, ker pa je, ko bi rekel, neka tradicija, da se zelo ob koncu še nazdravimo za uspešno drugo leto, vas nagovarjam, da počakate, da gospod Lojze Kos pripravi, zorganizira tako. Nazdravljamo pa mogoče potem s kozarcem vina.